Ne ostajamo tukaj, blok okupacije ostaje, jutri ne prihajamo nazaj, mi smo tukaj do sobote. Dva metra, jutri smo tukaj na istem mestu. Jaz se predlagam, da pač gremo dalje in se več ne upadamo s tem, pač bom tukaj zdaj dva metra gor dol, kjerkoli, bolj transparentno, tu se nima veze, ampak pač daj se biti tukaj in delati dalje, nadaljevati program. Na ta del, ki je v lasti lastnikov, ne postavljati štore. To je moja prošla. Bomo naredili javno hišo za 3 dni. To vse not, a? Ok. Zdaj do naslednje delavnice imamo 1 uro, dajmo se zorganizirati in postavimo ta tabor in tako naprej, ne? Ok? Akcija. To je ne bi jole slišao, što bi ja se zelo? Pa teško ćeš onda uzać. Ne, da, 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 Pred ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve smo prišli v okviru akcije Blockupy, MDDSZ. Prišli smo predvsem zaradi tega, ker smo proti politikam zategovanja pasov in s tem manjšanja že tako enih komida osnovnih pravic. Hkrati pa v bistvu smo prišli tudi z eno željo, da ljudje spregovorijo o svojih osebnih situacijah. Predvsem naprimer tukaj bi izpostavila našo prekerno generacijo, torej ljudi, ki delajo na pogodbe, na avtorske pogodbe, ali so pa nezaposleni, pa morajo delati na črno. Torej v bistvu tudi podati eno zahtevo po novih socialnih pravicah, ki bi bile ustrezne v bistvu današnjemu negotovemu času. Zdaj, varnostna služba nam ni pustila postaviti šotorov, torej samo za 3 dni sicer, na zelenico, ker naj bi oni varovali privatno lastnino. S tem, da za njih pomeni v bistvu privatna lastnina to, da se ti kot človek ne smeš gibati po tem ozemlju, s tem, da je pač treba upoštevati, da so kafiči pa kakšne zasebne fakultete tudi pač privatna lastnina, ampak so vse en javni prostor. Torej smo prišli do te situacije, da ti v bistvu, da si nekdo, ki je lastnik enega pač zemljišča, to je lahko tudi ulica, ne, v bistvu si lahko spomne, da jo bo pač zablokiral in ne bo nikogar spustil pač hoditi po tej ulici oziroma se gibati. Zato smo se pa pač preselili na tole zemljišče pri zdravstvenemu domu Metelkova, ki pa naj bi bilo v lasti Mola, torej kao javno zemljišče. Okay. Kaj pa želite doseči? Zdaj pač jaz, naprimer osebno, si pač želim predvsem, da bi čim več ljudi se udeležili delavnic, tudi ljudskega mikrofona, ki je odprt mikrofon, kjer lahko vsak pove, kako živi, kakšne so njegove želje in potrebe. Torej pač najprej, da bi bila udeležba čim večja, druga stvar pa sigurno, da se premaknemo iz te mrtve točke in postavimo v bistvu eno agendo v bistvu novih socialnih pravic, ki bi omogočalo eno normalno življenje, kjer te ne bi bilo ves čas straha, boš preživel iz meseca v mesec, torej pač nekaj, kar bi bilo ustrezno temu negotovemu času. Hvala. Okay.